Dobro dan, Anja Horvat je Romel iz podjetja Fenomena komunikacije. Danes sem v dobri družbi svojega nekdanjega šefa. Moram reči, da sem imela kar srečo s šefi v življenju. In sicer dr. France Arhar, zdaj v Združenju bank, ne? In sicer vaša kariera nekako je zelo ekonomsko, bančno, ne, usmerjena, bili ste tudi nekakšen, pač ste oče nekega tega monetarnega sistema, ne, ki se je Jugoslavija osamosvajala. Zato, da ste pa danes v moji družbi, bova pa vsem govorila o komunikacijah, ker kljub temu, da imate pač profesionalno veliko bančne, ekonomske podlage, vam komunikacije zelo ležijo, ker ste le v življenju imeli take dosežke, da ste mogli velikokrat tudi javno govoriti pred kamero. Tudi danes moram povedati, da niste sploh vedeli, da bova snemala, pa ste brez problema pristal na to, ne, tako da. In glede na vašo pač kilometrino, se mi zdi, da je prav, da se tudi mladi učimo. Zdaj sem se dala v eno kategorijo zelo mladih, Pa pravilno. ne? Nekako kot starost oziroma od ljudi, ki imajo že več izkušenj, ki poznajo še malo, kako je bilo včasih, ki še takih napravc ni bilo, ne? Pa je glih tako smo nekako živeli, komunicirali. Kakšne razlike recimo opažate v sodobni komunikaciji v primerjavi recimo z izpred, ne vem, desetletji ali pa pač nekaj let, ko še ni to tako preplavalo, pa mogoče tako prednosti ene pa druge, se je spremenilo na boljše, na slabše to. Ja, glejte, najprej sem vesel, da sva se zopet srečala in hvala tudi za to povabilo k temu razgovoru. Komunikacija je v mojem prepričanju za vsakega od nas izrednega pomena in zelo dejansko pomembna, kajti vi sami veste, že pri človekovem razvoju človeka kot subjekta je najprej beseda in potem pride črka. Kajti beseda, glas, živ glas je izraz človekove duše. Ima svojo barvo, iz katere vi lahko ugotovite, ali je vaš sogovornik zaskrbljen, je vesel, je žalosten. Torej, ta, če tako rečem, iznajdba v človekovem razvoju, bi lahko rekli, je elementarna in naprej zame najpomembnejša. Vsa tehnika, do katere je človek prišel, se z iznajdbami. In vi veste, pri tem prenosu komunikacije, ko midva se ne pogovarjava, takole kot danes, iz obraza v obraz, iz oči v oči, ampak se pogovarjava na daljavo. Je seveda pri tej komunikaciji največja revolucija pri prenosu informacije bila narejena v 19. stoletju, ko sta bila iznajdena telegraf in telefona. V financah, recimo konkretno, ko je ta komunikacija preko teh dveh medijev nadomestila prenos informacije iz newyorške borze na londonsko, ko je to informacijo prinesla posadka na najhitrejši ladji. Kaj s tem hočem reči? Da tisti, ki misli, da je internet velika revolucija, se seveda z njim ne strinjava. Ker pri hitrosti prenosa je bila to največja revolucija, ko ti en teden nadomesti trenutek, v tej informaciji. To je en vidik, Drugi vidik, poglejte, ki je seveda ravno pri denarju. Denar ima svoje zakonitosti, povsod po svetu identične. Pri denarju poznamo zaupanje, pa poznamo straha. To sta dve človeški kategoriji, ki ne spadata v ekonomijo, spadata v človekovo psihologijo. Če nimam jaz zaupanja do vas, mi lahko zastonj obljubljate ne vem kakšne donose, ne vem kakšne obresti, kaj, ko to pomeni, da niti svojega vložka kapitala ne bom nazaj dobil. In kaj sam ugotavljam v zadnjem času?
predvsem pa zdaj dodatno, ko smo soočeni s to finančno krizo. Morda zaradi množice informacij, ne, ki jih posreduje tehnologija, recimo internet, ne, smo postali nekritični. Ne. Ne zavedamo se tega, da je na trgu mnogo dezinformacij. Ne. Kljub naši želi, da bi našli ta pravo, pa se zastavi vprašanje, ali imamo dovolj znanja, ali imamo dovolj objektivne presoje, a ne, da bi lahko presodili posamezno informacijo. Kaj ti pogledajte, ne, sam vem zopet iz prakse, ko je prišlo do te krize, uradno, formalno, 15. septembra 2008, ne, ko se je empirično ugotavljalo, ne, kje so izgube največje, na katerih trgih, se je recimo ugotovilo tudi v okviru recimo najnega bivšega delodajalca Unicredit skupine, ne, da na tistih trgih, kjer si imel svoje žive ljudi, ki so ti oni dajali informacijo, skoraj ni bilo izgube. Na trgih, od katerih si bil odvisen preko tehničnih medijev, ne, je bila pa dejansko največja izguba. Druga stvar, kar se komunikacije tiče, ne, opažam, da nekateri ljudje, ne, celo v upravah, družb, bank, podjetij, ne, so popolnoma odvisni od teh medijev. Kaj hočem reči? Da smo prišli tako daleč, ne, da si nekateri ljudje nobene informacije, nobene vsebine več ne držijo v svoji glavi. Ne. Pa bi jo morali. Ne. Totalni soodvisnosti so od prenosnega računalnika, ne, ali od drugih podobnih tehničnih iznaj. A ne. To se pravi, sami nič več ne vedo. Nič. Pa ga vprašaš o ta glavnih postavkah iz bilance uspeha ali pa druga, ne, če se pogovarjamo o tej, ne ve, če nima pred seboj tega. Ne. Vi veste, kdaj je človek najbolj prepričljiv, ne, ko se srečajo oči, a ne, ko gledaš v obraz, ne, in poveš svoje. Kaj ti oči so tudi ogledalo greha, kot pravijo. Ne. Tako da hočem reči, ne, vidite, tega kontakta živega, ne, ne more nadomestiti zame nobena tehnika. Ne. Ona ti je pripomoček. Ne. In zdaj vi veste, o kom se večkrat govori, o soodvisnosti, recimo od droge, pa od alkohola, pa tako naprej. Isto gotavljam določenih sredinah soodvisnost od te tehnike. Ne. Na drugi strani pa mi govorimo tudi v poslovnem svetu o svetu razmeri se stranko, a ne. To se pravi, ti se mora z njo srečati, pogledajte, ne. Ker tehnika vse prenese, že navaden papir vse prenese. Ali je tisto res, a ne, je zmeraj vprašanje, ne. In je odvisno od mojega vedena znanja, ne, potem od moje vrednostne sodbe in tako naprej, a ne. Tako da, taka soodvisnost, oprostite, je zame nevarna. In mi govorimo v bančništvu o celi vrsti različnih tveganj. Pravijo, za bančništvo velja, da je to tako imenovano finančno posredništvo, ne? Ker banka nima svojega kapitala oziroma ta je v minimalni obliki. Ne? To pomeni, jaz moram najprej imeti zaupanje do tistih, ki premoženje imajo. Da jih privabim, da mi meni ga zaupajo, da jaz lahko s tem premoženjem ustvarjam novo vrednost in poiščem take, katerem ne zaupam, da bom nazaj dobil to. Ne. Skratka, vsak od nas, ne, sem prepričan, da predvsem pa pri storitvah, ker blago samo je brez duše, blago je svetovno, a ne. Storitve so v večji meri locirane na posamezne trge, na posamezne skupine. Ne. In tukaj je zopet moje poznavanje partnerja, oprostite, ne, kateregakoli, najpomembnejše. Ne. Ker gledajte, če imam jaz do vas zaupanje, ne, jaz ne potrebujem nobenih dodatnih zavarovanj. Če je
beseda vaša tista vrednota. Uh-huh. Ne? Potem oprostite v bankah, ne? Če vi ne vem kaj meni dajete, stanovanja, hipoteko, če mi dajete papire in tako naprej, ne? Vendar, če moram jaz svojo obveznost izpolniti, meni to nič ne koristi, ker jaz moram denar vrniti. Ne? In preden jaz to vnovčim, je dejansko dolg proces. Ne? Tako da, vidite, zgodovina. Zgodovina se permanentno ponavlja. In recimo, kaj pomeni beseda v financah? Ne? Če pogledate londonsko borzo, najstarejša v Evropi, ne? V 19. stoletju, kaj piše v motu te borze, v grbu te borze? Piše latinski rek, ne? Dictum meum pactum, beseda je moja zadolžnica. The word it's my bond. Ne? Kaj ti posus se je že od nekaj sklepu po telefonu. Ne? In zdaj, če moja beseda ne velja, prosim, ne? Je vrednost papira, ki vam potem izstavil, prostite, nikakršna. Ne? To se pravi, tukaj imate celo vrsto dokazov. Ne? Kaj dejansko je ta živa komunikacija? Kaj je dejansko živa beseda? Ne? Mi pravimo v Sloveniji, a si mož beseda ali nisi? A ne? Ali boš besedo držal ali jo nisi? A ne? Ker če jo ne držiš, predvsem, kar se tiče reciva obljube izpolnitve v času, ne? Je to lahko zame velika nesreča, ker jaz stavim na vas, jaz računam, da mi boste to povrnili in tako naprej. Ne? Tako da, vidite, kadar je razkorak med enim dejanjem in drugim dejanjem v času, jaz sem, vi ste meni denar dala, recimo, ne? Jaz vam obljubim, da ga bom čez leto dni vrnil. Ne? To se pravi, smo v tveganju, ne? Časovnem tveganju. Ali ga bom res vrnil, ali ga bom vrnil toliko, kot sva se dogovorila, ne? Zdaj, ali bo imel denar isto vrednost, je že vprašanje, ki ni v najni sferi. Ne? Ampak recimo Nemci, ki so po drugi svetovni vojni v prejšnjem stoletju, ne, bili znani, da so imeli najbolj stabilen denar v nemško marko. Ne. Oni pravijo, da ni samo semantična povezava med tremi nemškimi besedami. Ena taka beseda je die Währung, valuta, druga je die Wahrheit, resnica, in tretja je die Bewährung, preizkušnja. Ampak je vsebinska povezava med temi tremi pojmi. Kakšna, glejte, ne? Zopet, če sva pri denarju. Če ste vi meni zdaj dali ta denar, jaz sem vam obljubil, da vam ga bo vrnil. Ne? To se pravi, zdaj denar kot tak, kot njegova stabilnost, je v tem času na preizkušnji. Ne? Nominalno bo recimo en evro danes, ja, en evro pa čez eno leto tudi, a ne? Ampak kakšna bo njegova kupna moč čez eno leto, ne? Jaz vam praktično vrnem ta en evro, ali pa vi ste meni dala blago, ne? Vi ste dala danes to vsebino, jaz vam pa to obljubim, ne? Tako da hočem reči, in tukaj je ta vsebinska povezava, ne? Da vse je na preizkušnji sam kot človek, a ne? In tudi blago menjave, ki je v tem trenutku denara, ne? Skratka, gledajte, ne? Torej, prvič, če smo sami komitenti, če smo sami stranke, pri čevljarju, pri zdravniku, pri frizerju in tako naprej, mi vemo, ne, kaj je naša želja. Prvič, da bomo to uslugo dobili od strokovnjaka, od mojstra, ne od vajenca. A ne? Drugič, da bo do nas jemo ta pravi odnos, a ne? Da nas ne bo obravnaval kot nujno zlo. A ne? In tretjič, a ne, da bo s takim svojim odnosom nas naprej vabil, da ga bomo spet obiskali na podlagi zaupanja in dobro opravljenega posla. In to se ne spreminja. Ne glede na to, ali je tehnologija še tako nova. Točno, ne? Tako, ne. Poglejte, ne, še en primer. Pred 14 dnevi sem imel predavanje za bančnike, eno skupino, ne, in ko je zdaj ta dolžniška kriza, ne, ti slabih krediti, ne, pa ta diskusija tukaj doma, ne, koliko se je preneslo, pa kaj moramo skupaj plačati.
Pa sem ljudem citiral, ne, večkrat sem že citiral Šekspira, ne, iz Hamleta. Ne. Ko pravi, ni dobro biti ne kreditor, ne kreditojemalec, ker eni in drugi vlogi bo izgubil prijatelja. Ker če ne pride do izpolnitve tako, vi veste, kaj je to. Ne. Ampak kaj je še bolj zanimivo? Glejte, bančništvo je v Evropi se rodilo v 12. stoletju. Ne. Prve banke so bile takrat, ne. Ampak posojilo, posojanje denarja, ne, pa ni čakalo na ustanovitev bank. Ta posojilni odnos, človeški, je bil od nekdaj. Ne. In zadnjič sem citiral Siraha, ne. Sirahova knjiga. Stara zaveza ima več knjig, ne, eno je knjiga modrosti, druga je knjiga pregovorov. Imate Siraha, ki je živ od toliko let pred Kristusom. Ne. In če greste k njemu, brat, kaj piše o posolilo? Kaj piše o porokih? Kakšno je obnašanje bodočega posojilojemalca, ne, preden mu izročite denar? Roke vam bo poljubljal, vse lepo o vas govoril, ne. Hkrati se vam bo želel prikazati v najlepši sliki. Ko pa enkrat denar dobi in začne pa drugače razmišljati, kako ga ne bi vrnil, ne. S kolikimi izgovori bo prišel, a ne. Na koncu bo o vas slabo govoril, ne. Da ste vi nečloveški, a ne. Da preveč zahtevate. Pa čakate samo, da bo tisto izpolnil. Ne? Pri porokih isto, ljudje zastavijo svoje ime, zato, ker vam želijo, ne? Pa jih vi izneverite in tako naprej. Skratka, hočem reči, vidite, to, te elementarne stvari, ali so bile toliko časa prej, ne? Tisočletja, ali pa danes, da ti, v svojem bistvu enake. V svojem bistvu enake, ne? Postopki in se pravim, s to tehniko, iz najdbo papirja, s črkami, smo zadeve naredili formalno drugačne. V bistvu pa je vse enako. To mi je bilo vedno všeč, ker sem pri vas dobila vedno eno tako širino. Res imate od, ne vem, kulture do ekonomije, do politike, do osnovnih vrednot. Tudi to me, v bistvu, mi je bilo zmeri tako všeč. Pač res cente to, te človeške vrednote, nekako to zaupanje, te odnose. Ne. Zanimivo pa je to, ne, da v bistvu, nekaj ste prej rekel, sem se spomnila, da recimo danes, ne, se nekako v teh lokalih, ne, je, vsi gledajo samo, imajo brezžični internet, ne, se bo lahko priklopil, ne, pa sem nekaj zanj zasledila, nimamo brezžičnega odnosa, mi komuniciramo med sabo, ne. Bravo, čestita. Ja. No, pa me zanima, verjetno pač s tem, ko se ljudje tako skrivajo za vso to tehnologijo, pa recimo, ne vem, na nekih teh družbenih omrežjih, ki so, mislim, niso anonimni, ampak ni to ta osebni odnos, ki ste rekel, da se kaže več, kaj je v duši, ne. Nekako nastanejo potem nek strah pred izražanjem verjetno pride, ali bo mogoče v prihodnje prisoten. Ja, jaz se z vami strinjam, ne, in še nekaj, ne. Če ste bila kdaj tudi na mojih predstavitvah ali predavanjih, ne. Vedno se tega zavedam, ne. Vsi zdaj uporabljajo, se veste kaj, ne, PowerPoint in tako naprej, ne. Kot da ne znajo več sami nič povedati, zastopte, ne. Pa da bodo ljudje hkrati brali, ne. Ti ne moreš biti na ta način prepričljiv, oprostite, ne. Ker če ne boš ti govoril iz srca, iz duše, oprostite, pol nisi prepričan. No, to je še ena stvar, ki sem jo recimo pa vas občudovala. Vi ste vedno govoril na pamet, ne glede na to, kakšen govor je bil pred vami. Vi ste ga vedel z glave. Ja, kako, hvala, ampak to... gledajte, zato se moraš bolj pripraviti, ne. Ja. Moraš tudi nekaj si zapomniti, ne. Ja, absolutno. In zmeraj dati priložnost, da grejo to kontrolirati, ne. Pred 10 dnevi v državnem svetu, ne. Sem delal primerjavo med uspešnostjo državnih bank, državne lastnine, privatne lastnine, domače, tuje in tako naprej. Si pravim, dolgo sem se pripravil, ne. Ampak to, če mu ste vprašali, kadarkoli vem, a ne, s številkami, a ne. Zato, ker tako je človek prepričljiv, oprostite, ne. Pa recimo, gredo na tako imenovani Rovčev, na predstavitve države in tako naprej, ne. Pa tudi vem, kaj se tam dogaja, ne.
Pa sem že rekel enemu od ministrov v preteklosti, prostite, pa to je profesionalna javnost. Ne? Uh-huh. Oni morajo najprej biti v vas prepričani, da vi za tem stojite, ne? Uh-huh. Da to ni zaradi marketinga, pa zato, da boste na hitro denar dobili od njih, ne? Naprej se ne sprašujete, kako boste to vrnili in tako naprej. Ne? In vidite, si pravim, če ni tehnika v dopolnjevanju tega odnosa, oprostite, je zame škodljiva. Uh-huh. Zame je škodljiva, a ne? In si pravim, že gledajte tudi elektronska sporočila, ne? Eni, kar mislijo, da se, samo tam sediš, a ne? Pa da boš takoj odgovarjal, ne? Brez duše so, si pravim, ne? Zmeraj sem rekel, ljudje, če imate kaj zaprašati, če imate, dajte me poklicati, a ne? Uh-huh. Se, če me ne boste takoj, bom videl vašo številko, pa vas bom nazaj poklical in še, vedno še istega mnenja, a ne? Uh-huh. Ker če sva midva iz oči v oči, a ne? In če se poznamo in vem, mislim, kakšne so vaše želje, kakšni problemi, prostite, jaz sem prepričan, da nek rezultat bova dosegla, ne? Nek modus vivendi bova našla. Mogoče sam še za konc, če mi mogoče, oziroma tudi gledalcem našim, recimo, razkrijete kakšno vašo skrivnost, kako se znebiti treme, recimo, ko greš, ne vem, javno govoriti, kako se sploh pripraviti, kako vam uspe v bistvu tako naštudirati in tako sproščeno govoriti? Glejte, pred vsakim javnim nastopom en del treme mora biti v človeku, ne? Ker to je povezano se z odgovornostjo. Jo je treba sprejeti v bistvu. Tako je, ne. Se pravim, en majhen del, ne. Tudi to postane seveda potem logično rutina, ne. In zdaj, kako drugi, jaz ne vem, ne. Ampak jaz si vedno vzamem dovolj časa prej, ne. Ta priprava je pomembna, ne. In samo spraševanje, ne, tudi, aha, a veste, aha, ne. Aha. Ker v redu, vi veste, da obstaja tudi retorika, ne, pa se ne štejem za retorika, ne, ampak no, tudi te stvari, ne, sem poslušal ex katedra, ne. Uh-huh. Vse znanje, se veste, prihaja običajno ex katedra, a ne. Uh-huh. Ampak ko ga pol začneš ti naprej dajeti, ne, je pa spet dejansko tvoj individualen pristop, ne. Še eno vprašanje je, ne, ki je vedno aktualno, ne. Kako nek problem ali pa neko teoretično rešitev, ne, na čim bolj preprost način predstaviti, ne. Takrat to, moš res razumeti, v bistvu problem, ne. Da to zmoreš. In, to ste sama prav ugotovila, ne. Če vi zadevo razumete, uh-huh. Če jo znate celo narediti, ne, uh-huh. je brez skrbi vsaka, ne, da ga bodo potem drugi razumeli. Če pa vi sami ne, če pa vi sam nekaj teoretizirate, oprostite, ne, pa da vas drugi ne razumejo, pa dejansko je škoda časa. Uh-huh. Dejansko niste nič naredili. Ne. In tukaj se večkrat vidi, ne, gledajte, tudi stvari, če preskočim na eno drugo področje, ne, nadzorni sveti v delniških družbah, ne, ali pa katerakoli vrste kontrola, ne, katera je najbolj uspešna. Če v takih funkcijah nastopajo ljudje, ne, ki sami znajo narediti, ker če vi neko stvar sami znate narediti, je lahko samo eno drobno vprašanje za kontrolo, ne, temu vašemu nasprotniku, ne. Uh-huh. In iz njega boste videli, kako on zadevo obvlada. Uh-huh. Ne. On obvlada paket, ampak, kot je rekel, se veste, Hegel, der Teufel steckt im Detail. Ne. v detajlu zmerja. Ne. In vidite, tega je tudi premalo pri nas. Ne. Uh-huh. Tega zavedanja, tega poznavanja. Ne. Ne samo skrbi, da si tam statist, pa da imaš, uh-huh. da imaš ime, pa da imaš funkcijo, ne? Uh-huh. Ampak vsebine, ne? Si pravim, vsebina pa dejansko zahteva znanje. Yeah. Teoretično in konkretno. Uh-huh. Ne? Ker če eno in drugo obvladuješ, oprostite,
boš znal povedati, tako da te bodo množice razumele. Ne? V nasprotnem primeru pa oprostite, predvsem če boš izvajal teoretične vsebine, je vprašanje. Ne? Mislim, prvič, koliko so te praktično vredne, ne? In drugič, koliko od tega občinstva, od tega auditorija bo dejansko tebi sledilo. Ne? In to, vidite, ne, tudi to je pomankljivost zdaj tega našega trenutka. Namreč, si pravim, kar vsi nekam hitimo, za nobeno stvar nimamo dovolj časa. Ne? Resnici se pa ne zavedamo, da v vsakem trenutku lahko sami ugasnemo, a ne? In da si od danes do jutri in tako naprej. A ne? In si pravim, preveč smo površinski, ne? Površni. Ne? In to se kaže potem tudi v odnosu, v razumevanju. Ne? Veneč, umetnost je poslušati sogovornika, oprostite. Ne? Ker če ga bom poslušal, jaz bom že ogromno najdel tudi odgovorov. Ne? Smo nestrpni, ne? Radi samo svoje povemo, kaj pa on govori, me itak ne zanima. Ne? Ja. Ampak to je splošna situacija, ja, gleda, ki je pa zame škodljiva. Super, super zaključek, res. Jaz upam, da bo pomagal še komu, meni definitivno bo. Ja. Čeprav sem imela to srečo, da sem se od vas že veliko lahko učila, no, tako da veliko sreče pa. Hvala, mogoče še kaj poklepetala. Zakaj pa ne, zmeraj z veseljem. Hvala.